Pozdravljeni in dobrodošli. V prvi epizodi igramo igro Ark Survival Evolved in kar začnimo z svojim karakterjem. Ne bomo preveč komplicirali, ker je tole sam kozmetični izgled in dejansko ne vpliva nobene vloge v sposobnostih samega lika. Tako da bomo nekaj naredili na hitrico, stopala velika, roke velike. Tole bo v redu, ime nam bo Janez. In začnimo na Viking Bayu, kar je vikinški zaliv. Igramo mapo Ragnarok, ki je bila menda tretja mapa, ki je prišla v igro. Igra je stara 5 let. Je pa sandbox survival igra, nekaj podobnega kot Minecraft, s tem, da je svet poln dinozavrov, ki jih lahko udomačimo in nam bojo pomagali preživeti na tem neizprosnem svetu, kjer nas vse hoče pojesti. Evo ga, tole smo mi. In za začetek bomo naredili osnovna orodja in pa obleko, da ne bomo skakali nagi po svetu. Zato pa bomo rabili fiber, kar je vlakna rastlinska, ki jih dobimo iz grmov, ki so vse posod. Rabili bomo malo lesa in malo kamenja. Naturalna hitrca. Dobili smo že tudi par levelov, ok, tole moram skine ven vržiti. Dal bomo za začetek v težo, da bomo lahko več nesli. In potem si bomo tle odprli te engrame, ki jih dobimo, točke dobimo z tem, ko napredujemo, se pravi, ko dobimo nove levele. Ampak je omejeno točk, tako da si ne moremo v bistvu vsega odpreče na začetku. Ok, pa da vidimo, če že imamo dost, pa to da se vrgo ven, zdaremo na hitrico, kar rabimo. To ostalo so skini, ko jih bomo pol kasneje uporabljali, ko jih ladaš na dinozavre ali pa na svoje. Oziroma enega lahko vzajemo, kaj bomo imeli zajče všese. Ok, pa vzajemo tole. Na grmi dobimo tudi brovničke, ko jih bomo rabili za odomečevanje dinozavrov in podobne zadeve. Tudi lahko jih pojemo, hrano in vodo. Spet smo dobili en level, ko ga bomo zdaj dali v stamino, kar je kondicija, kak fejst lahko laufaš, preden se zmatraš. Takle. Pa, da vidimo, če že imamo za oblekco, majčka, hlačke, kapica za čevlje in rokavice, bomo pa rabili usnje, ki ga bomo pa dobili iz dinozavrov, ko jih bomo ubili. Tako, dajmo si kar hlače gor, majco, kapico in zdaj ta skin lahko damo na kapo, oziroma ne, to je skin za dinozavre. Nekaj druga vzeli, božično kapo. Dino head. Santa head skin. Tole bo za nas. Evo ga, imamo božično kapico. Za enkrat, ampak to ne igra nobene vloge, kar se tiče zaščite same kape. In je šele prva faza, najslabša obleka, ki je narejena iz tega vlakna, ki nudi praktično nič zaščite. Ok, imamo za kramp. Dobili smo še en level, bomo dali za zdravje. Si odprli par stvari. Kram si bomo dali tle na urodno vrstico, da imamo na številkah od 1 do 10 oziroma 9 in potem še nič. Ok, želva, ne, turim na malo. V glavnem osnovne urodja so kramp in sekira, ki če nabiramo kamen, imamo flint in stone, se pravi kremen in kamen. Če po teh velikih kamnih točemo z krampom, dobimo več flinta, kremena in manj kamna. Če pa točemo sekiro, dobimo več kamna in manj flinta, kremena. Isto je tudi na drevesih, če točemo po drevesih s krampom, nam da več teča, kar je neke vrste slama in manj lesa, če pa udarjamo s sekiro, nam da pa več lesa in manj slame. Ok,
oblike, osnovna orodja imamo. Osnovne obleke imamo, še sulico si bomo naredili. Vsa orodja in orožja v tej igri imajo durability, se pravi trajnost, in se s časoma obrabljajo. Tako da je vedno boljš imeti več sulic, da ti v kritičnih trenutkih ne ostaneš brez. Naredili si bomo fračo, s katero lahko nokautiramo dinozavre in jih potem odomačimo. Drugače pa, prvi cilj nam je, da prijemo do levela 10, da si lahko odpremo lok, puščice, pa tudi bola, ki jo držemo dinozavrom v noge, da se jim zapentla in se ne morejo premikati. Zdaj pa bomo za začetek par dodotov ubili, da dobimo usnje. Isto pri dinozavrih, če nabiramo sekiro, nam da več usnja in manj mesa. Če pa s krampom, pa nam da več mesa in manj usnja. Tako, v tem primeru rabimo usnje, zato smo nabrali sekiro. Zloma se mi je prva sulica, na srečo še imam dve. Ok, dobili smo neki usnja, 48, kar bo dost za čevlje in rokavico. Naredili bomo tudi tole campfire, ta vodniški ogen, da bomo lahko spekli kaj mesa, ko smo ga glih kar dobili. Pa odprli tale trelnik, trnik, kakorkoli se reče to po slovensk. Campfire bomo kar tule postavili. Vrgli noti neki lesa, ki ga nimamo. Les, malo mesa, ostalo bomo dal narazen, ker se pokvari in rabimo pokvarjeno meso, ki ga bomo zmešali z narkoberi, kar so jagode, ki imajo lastnost, da nokautirajo zadeve, dinozavre, tudi mene, če bi jih pojedel, bi padel skupaj. Tak da, naredili bomo pa narkotik iz njih, iz katerega bomo potem naredili strupene puščice, oziroma puščice, ki nokautirajo dinozavre. Prvi dinozavr, ko ga bom odomačil, bo Pteranodon, kar je leteči dinozavr, ker bomo bazo postavili bolj v notranjosti mape, tle na tej mapi ni vse odkrit, ker še nisem bil po celi mapi, tako da mapa je ogromna in polna nevarnosti, tudi priložnosti. Beremo še malo usnja ta čas, očakamo, da se nam speče meso. Imamo zadnjo puščico, sulico, ki se nam je glih kar pokvarila. Medtem ko krefamo, se premikamo počasneje, zato nam bo tale zadeva vredno pobegnala. Ampak bože. V glavnem, ja, prvi cilj je, da si odomačimo letečega dinozavra, da se lahko premaknemo v notranjost mape. Da bomo imeli bližje surovine, ki jih potrebujemo. Za Pteranodona bomo rabili sedlo, ki ga pa dobimo pri levelu 37, tako da bomo mogli priti do tega levela, preden bomo lahko zapustili tole plažo. Hajd imamo, usnje. Nabrali bomo še malo grmov na poti tja, da dobimo še več teh narkoberjev, ki jih bomo uporabili za narkotike. Tule na plaži bomo naredili začasno bazico, spojstlo, ker ko umreš, se lahko pojaviš nazaj na postli. Postel lahko postaviš neomejeno v celi mapi.
kar bomo tudi verjetno naredili, več bazic na več različnih lokacijah. In ja, in vem, da nisem prvi, ki je začel serijo Ark, vem, da ste po vsej verjetnosti to videli že pri Denku to slo. Denko slo, če slučajno gledaš tole in si mogoče zainteresiran za kak collaboration, za kako sodelovanje, si več kot dobrodošel, se lahko zmenima. Ker je veliko stvari v igri, ki je veliko lažje jih narediš, če sta vsaj dva ali več ljudi, kot so boss fighti, pa tudi domečevanje kakih bolj močnih dinozavrov. In vse je lažje v dvoje ali v več ljudi. Tako da, če slučajno ali pa če ste vi zainteresirani, da bi to videli, rečte Denku to, se bomo kaj zmenili. Ker igra je v bistvu ogromna, imamo več map, vsaj 8 map je že zdaj, mislim da. In velik dinozavrov različnih. Tako da ja, veliko stvari je za nared. Aha, pozabil sem se dati čevljce in rukavice gor. Naredili bomo fondacijo prvo, tudi le zrem ognja. Pojedli en zrezek pečen. Takole. Tule bomo končali prvo epizodo in upam, da se vidimo v naslednji. Ajde.